Podnebne spremembe so nov izziv, ki prinaša tudi globalnemu turizmu več tveganja kot priložnosti. Zaradi podnebnih sprememb se namreč spreminjajo vrednote in obnašanje potrošnikov, zato se mora temu prilagoditi tudi ponudba. Turizem, ki spoštuje potrebe okolja, njegovega lokalnega prebivalstva, gospodarstva ter obiskovalcev danes in jutri, združuje vse vrednote v pomenu besede trajnostni ali zeleni turizem. Torej, zakaj so te destinacije odličnosti tako pomembne, ki jih Slovenska turistična organizacija promovira? Torej, Slovenska turistična organizacija je pred 4 leti pristopila k projektu Evropske destinacije odličnosti, ki ga je razpisala Evropska komisija. In danes imamo že 4 evropske destinacije odličnosti v Sloveniji. In sicer gre za projekt, s katerim želi Evropska komisija in tudi Slovenska turistična organizacija poudarjati potrebo po trajnostnem razvoju turizma. Hkrati želi promovirati tiste manj znane destinacije evropske, ki so mogoče turistično manj obiskane, a vendar so na poti, da se razvijajo v smeri trajnostnega razvoja, se pravi, da sledijo tem konceptom, kot so okoljski, gospodarski vidik družbe in kulture. Strateške usmeritve razvoja in trženja zelenega turizma Slovenske turistične organizacije vse deležnike v turizmu informirajo in spodbujajo k ukrepanju. Na ta način se domačim in tujim gostom v Sloveniji ponuja možnost potovanja in bivanja na okolju prijazen način, s čim manjšim ogljičnim odtisom. Ključni dejavniki pri tem pa so kakovostna izkušnja gosta, ugled ponudnika oziroma destinacije, motivacija kadrov, privlačnost investitorjev in nenazadnje konkretni finančni prihranki. Enostavne, točne in verodostojne usmeritve potrošnikom o okolju prijaznem delovanju je mogoče prepoznati tudi preko evropskih oznak. V Evropski uniji in Sloveniji velja za uradni okoljski znak EU Marjetica. Z izpolnitvijo vseh kriterijev si je evropski simbol pridobil tudi slovenski hotel Wellness Park Laško. Ravno zaradi tega smo v hotelu Wellness Park pridobili tudi ekološki znak Marjetica, s katerim po evropskih kriterijih potrjujemo našo okoljsko ozaveščenost. To pomeni, da smo odgovorni do okolja, da uporabljamo, da skrbimo za energijo, da uporabljamo alternativne vire energije, da skrbimo za racionalno gospodarjenje z odpadki, da odpadkov čim manj nastaja in pa seveda tudi zato, da smo čim bolj povezani z našim lokalnim okoljem. Vse to skupaj se prepleta in nekako oblikuje v smislu tega našega integralnega turističnega proizvoda, s katerim v Termani Laško sedaj nastopamo na turističnem trgu v smislu kakovostnega wellness turizma, družinskega turizma in v smislu kakovostnega poslovnega turizma. Že dolgo tradicijo trajnostnega razvoja v tesni povezanosti z naravo ima turistična destinacija Solčavsko. Leta 2009 je destinacija s turističnim produktom Solčavsko Harmonija treh dolin prejela naziv Evropska destinacija odličnosti, ki ga je v okviru projekta Evropske komisije v Sloveniji izvedla Slovenska turistična organizacija. Vsako leto do sedaj je Evropska unija razpisala določeno temo. To se pravi, tema je bila naravna zavarovana območja in turizem, nesnovna kulturna dediščina in turizem, tehniška dediščina in turizem. V prihodnje bodo take teme, recimo kulinarika in turizem in tako naprej. In vsaka država izvede na svojem teritoriju tekmovanje, izbiro, v ožji izbor pride določeno število finalistov in finalistk in potem izberemo zmagovalca. Za izbiro strokovna komisija uporablja vprašalnik, ki je zelo natančen in zelo strog in morajo vsi prijavitelji, to so ponavadi občine, na vsa vprašanja brezpogojno odgovoriti. Na Solčavskem se domačini, obiskovalci in strokovnjaki že stoletja srečujejo s temami, kot so lepota narave in njeno varovanje, tradicionalne vrednote in ohranjanje dediščine, kakovost življenja ter trajnostna raba naravnih virov. Tisti, ki se ukvarjamo z razvojem Solčavskega, želimo te trajnosti po zdravi kmečki logiki, kot pravimo, dodati tudi to strokovno komponento.
Zato danes destinacijo Solčavsko, ki je dobila naziv Evropska destinacija odličnosti, nekako primerjamo oziroma pregledamo tudi vsake toliko časa s temi kriteriji trajnosti za destinacije, ki se sicer še gradijo, ker na tak način tudi domačini spoznavamo, kaj je pa za nekoga, ki pride na Solčavsko, pomembno z vidika trajnosti. Seveda pa tudi domačini imamo svoje poglede, svoj način dela in tudi ta mora biti usklajen s temi indikatorji trajnosti, ki so podani širše. Na poti k razvoju zelenega turizma v Sloveniji eno glavnih konkurenčnih prednosti slovenskega turizma predstavljajo njene naravne danosti. Slovenija je dežela s čudovito naravo, a je hkrati njeno stanje na področju ponudbe in infrastrukture za razvoj zelenega turizma še neustrezno. Trenutno sta samo 2 slovenska hotela certificirana z okoljskim znakom EU Marjetica. Poleg Laškega se s prestižnim evropskim znakom ponašajo tudi najvišje ležeče terme v Sloveniji, Terme Snovik. Zgodba Term Snovik se je že na samem začetku začela s ciljem namenom, da zgradimo terme tukaj v neokrnjeni Snoviški dolini, katere terme bojo okolju prijazno in pa čim bolj energetsko učinkovite. No, postopku, ki ga je pa vodilo Ministrstvo za gospodarstvo, da bi te ponudnike tudi certificirali po principu Eko Marjetice, katere znak in certifikat smo si pridobili v letu 2008, pa je to zagotovo ena naša velika potrditev za to našo pravilnost v usmeritev in pa seveda tudi kot zanimivost in privlačna ponudba za ponudnike zelenega turizma, katerih sem prepričan, da je vedno več in s tem sloganom tudi nagovarjamo ponudnike. Resnična pravljica v vsakem letnem času je ledeniško jezero v dolini Bohinj. Neokrnjena narava pod vznožjem Julijskih Alp je območje, kjer kmetje še danes ženejo živino v planine, izdelujejo tradicionalni sir ter ob večerih izrezujejo piščali iz lesa. Po besedah direktorja lokalne turistične organizacije, Bohinj nudi neštete možnosti preživljanja prostega časa, tako v naravi kot tudi v okviru organiziranih festivalov in drugih družabnih dogodkov. Lokalno prebivalstvo, ki tukaj živi stoletja oziroma že tisočletja, je najbolj tisto, po mojem mnenju, ki najbolj ve, kakšne produkte bi se želeli razvijati, kakšni bodo tisti produkti, ki bodo njim prinašali ekonomsko vrednost in ki bodo nenazadnje tudi obrnjeni v ohranjanje narave. Ker če pomislimo dobro, zavarovano območje imamo v Sloveniji 100 let. Se pravi, kdo je bil tisti, ki je do teh 100 let, ko so se začele pojavljati organizacije, ohranil to okolje, kakršnega danes poznamo. Lokalno prebivalstvo, logično. Oni vedo, kateri so tisti koraki, da bomo lahko tukaj vsi skupaj preživeli. Pri tem sonaravnem oziroma zelenem razvoju zelenega turizma je najtežje poiskati to ekonomsko vrednost. Odgovor na vprašanje, kakšni produkti moramo razviti, da bodo na eni strani okolju prijazni, se pravi, bodo prispevali k ohranjanju in varovanju okolja in ki bodo na drugi strani tudi ekonomsko uspešni, je en zelo težek odgovor, ampak mi smo začeli iskati ta odgovor na to težko vprašanje z nekimi konkretnimi akcijami in samo želim si, da bodo uspešne. Najnovejša pridobitev bohinjske destinacije je prvi ekološki hotel v Sloveniji, Bohinj Park Eko Hotel. Objekt je zgrajen z veliko pozornostjo do okolja in zato tudi med najbolj naprednimi energetsko učinkovitimi namestitvenimi kompleksi v centralni Evropi. Hotel se ponaša tudi s prestižnim trajnostnim Green Globe certifikatom, ki temelji na 5 področjih kriterijev. Green Globe certifikat ima preko 230 zahtevanih kriterijev, te se pa dotikajo v bistvu različnih področij, od energetsko varčne gradnje do tega, kako ravnamo z odpadki, se pravi tudi vpliv na okolje in pa zelo pomembna ta družbeno-okoljska komponenta, se pravi tudi ta socialna komponenta, ki zajema del zaposlenih in pa kaj v bistvu naše gospodarstvo, naš poslovni subjekt, kako vpliva tudi na ta del. Lahko morda konkreten primer za vsakega izmed teh kriterijev?
Ja, recimo eden izmed pogojev je, da so zaposleni med drugim tudi invalidi, da je čim večji procent zaposlenih iz lokalnega okolja, pri nas je to preko 80%. Kar se tiče energetsko-varčne gradnje, recimo lahko izpostavim LED varčne žarnice ali pa kogeneracijsko napravo, vodno vrtino in še mnoge druge tehnologije. Tako da pravzaprav iz vseh teh področij je potrebno ustrezati kup enim kriterijem. No, nudite pa tudi možnost trajnostnega kongresnega turizma. Kakšne so te kapacitete in pa kakšni so morda tukaj kriteriji pa tudi interesi iz tujine? Ja, se pravi, v našem hotelu imamo 8 različno velikih kongresnih dvoran in glede na zahteve strank, ki se pač odločajo, kje bodo, te trajnostne komponente tukaj so predvsem najprej to, da je to ekološka namestitev. Nekateri se odločajo tudi za to, da se pripeljejo, se pravi, z okoljsko-varčnimi sredstvi, to je na primer vlak, ki je v neposredni bližini, ali pa z avtobusi, skratka z sredstvi javnega prevoza in pa tako, da skrbijo za čim manj izpustov CO2 v okolje. Potem je pa tukaj seveda tudi ekološko pridelana prehrana, ki se ponudi in pa pri trajnostnih dogodkih, recimo izračun ogljičnega odtisa, se pravi CO2 odtisa in tako naprej. Že tradicionalno nepogrešljivi biser na svetovnem zemljevidu naravne dediščine je Bled. Pomembna zelena destinacija Slovenije je od leta 2008 tudi članica združenja Alpine Pearls. Združenje povezuje 20 alpskih turističnih krajev s posluhom do sonaravnega razvoja in ohranjanja narave, predvsem pa občine, ki namenjajo sredstva in znanje v iskanju novih možnosti razvoja turizma ob upoštevanju naravi prijaznih sredstev transporta. Naše osnovno vodilo pa je gostu omogočiti, da se tudi res v kraju lahko obnaša prijazno do narave, predvsem v smislu transporta, torej soft mobility. No, ravno zdajle, verjetno se je slišal tudi vlak. Eden od pogojev je, da je kraj dostopen z vlakom. Na Bledu to srečo imamo, tako železniška postaja Bled jezero, kot konec koncev tudi Lesce Bled. In že sedaj večina hotelov in penzionov goste, ki pridejo z vlakom za več dni na Bled, tudi iz ekološkega vidika, pridejo iskat na postajo, nekako brezplačno se posebej ne zaračunava transfer. Na samem Bledu potem seveda gostom ponudimo, da koristijo poleg lepih sprehodov, vendar tudi možnosti kolesa. Imamo v Ticu 4 električna kolesa, tudi električni vlakec, no in da se poslužujejo ekoloških in trajnostnih načinov raziskovanja Bleda z okolico. Trenutno najodmevnejša ekodestinacija na Bledu je novi produkt ekološke vasice. Ideja sledi najnovejšemu trendu svetovnega kampiranja, imenovanemu glamping ali glamurozno kampiranje. Poleg nudenja udobnejšega bivanja v neposrednem stiku z naravo, je gostom omogočeno, da svoj oddih na Bledu preživijo čim bolj okolju prijazno. Namestitvene enote, imenovane gozdne vile, so v obliki mobilnih hišic, katera izhaja iz bogate kulturne dediščine okolja. Hkrati pa to okolje tudi minimalno obremenjuje. Ja, gre za nekoliko višji nivo kampiranja, ki smo ga pri nas želeli in ga tudi povezujemo z našim izročilom ali pa tradicijo, dediščino. Zato nismo šli v neke tipske enote, ki se pojavljajo po vsej Evropi ali pa po vsem svetu, ampak smo skladno s partnerskim arhitekturnim birojem zasnovali gozdne vile. S tem ponujemo bivanje na višjem nivoju in pa tudi povezavo z našo tradicijo. Odzivi so res zelo, zelo dobri, praktično so vse enote 100% zasedene. Veseli nas pa tudi to, da z njimi podaljšujemo sezono, tudi v prej nesezonske mesece, kot zgodna pomlad, pozna jesen, in pa tudi preko zime obratujemo s kempom, ker je novost nekako v času decembra, januarja, ker te hišice ponujajo možnost bivanja tudi v zimskem obdobju. Neokrnjena narava, odgovorno obnašanje do okolja, prebivalcev, turistov in zaposlenih so smernice trajnostnega turizma. Zgodba o zelenem je prihodnost slovenskega turizma, vpeta v identiteto in znamko I Feel Slovenija.